11. šola, Bog s teboj. Milo se mi stori, kadar se spomnim nate, zibel življenja in spoznanja. Ko človek shodi, se mu odpirajo korak za korakom prostrani svetovi, se mu razkrivajo, ga obsipljajo svetla bogastva. Ozre se na siromašno zibo v kotu in oko mu je motno, senca gre preko srca. Dali so me v šolo. V ono pusto, srepogledo, od vseh strani zadelano, kjer ni ne sončnega belega proda, ne razbitih loncev, ne luknjastih ponev, ne pipcev brezročnika in kaplenov še celo ne. Same trde, človeku nerazumljive besede so tam in velike črke, na črno tablo zapisane. Oblekli so me v novo obleko, ki mi je bila veliko preohlapna. Oče je bil zame obrnil za silo prekroj obnošeno nedeljsko obleko starejšega brata. Grenka je pot do učenosti, s težkim srcem sem se napotil proti šoli, s težkim srcem in plaho slutnjo, kakor se napoti grešnik do hudih sodnikov. In brat, ki me je vodil, se mi je zdel kot črn birič. Sveže jutro je bilo, čisto nedeljsko, svet je bil umit in počesan. Široka in bela je bila cesta, že posušena, zelene lovke na obeh straneh so bile še rosne od ponočnega dežja. Ena sama rumena luža je bila na cesti, sredi mosta, ki drži čez prijazni, globoko šumeči potok Klis. Ne vem, ali sem se bil zamaknil v svetlo nebo ali v temni potok. Nenadoma sem ležal z obrazom, z rokami in z nogami v tisti rumeni luži. Nesnaga nesrečna! Blatnega in kričečega me je vlekel brat domov. Tam so takoj razsodili, da nikoli ne bom učenjak. Objokan sem se vrnil v šolo svoji stari zakrpani obleki in vsi so rekli, da je to slabo zname.